Damjan Kljajič iz Velenja odpira zaklade kulturne dediščine vsem ljudem, brez razlik. Od leta 1987 je zaposlen v muzeju Velenje kot kustos pedagog in kustos za novejšo zgodovino, kamor sega tudi njegovo publicistično delo. Na muzeološkem področju se posvečajo ambientalnim postavitvam in urejanju zbirke iz novejše zgodovine Šaleške doline, na pedagoškem pa je zapisan izobraževanje odraslih. Že pred leti se je vključil v delo Velenjske univerze za tretje življenjsko obdobje, ki je z njim pridobila veliko poteznega načrtovalca in izvajalca programa. Kot mentor zgodovinsko-etnografskega krožka vsako leto preseneti z novim projektom, ki vedno pusti bogate sledi v okolju. Članice njegovega krožka prav zdaj pripravljajo knjigo spominov. Sicer pa že vrsto let zelo uspešno skrbijo za urejanje okolice Kavčnikov domačija v Zavodnjah, spoznavajo kulturne in naravne spomenike Slovenije ter uspešno sodelujejo z Velenjskim muzejem, tako da zbirajo muzealije, prirejajo etnografsko zanimive dogodke in proslave. Precej dela je Damjan Kljajič uložil tudi v izobraževanje odraslih, vključenih v varstveno delovne centre za ljudi z motnjami v telesnem in duševnem razvoju. Lani so v muzeju Velenje zanje pripravili kviz o muzejih na Slovenskem, letos pa so se udeleženci preizkusili v poznavanju gradov. Članice krožka pod Kljajičevim vodstvom zbirajo tudi zgodovinska pričevanja in zapisujejo dogodke ter običaje v Šaleški dolini med obema vojnama pa tja do začetka 50-ih let. Gradivo, do katerega se dokopljajo, se vrača dolini v obliki spisov, muzeali, oživljenih običajev kot so jajčerija, čajanka, kresni večer. Tako povezuje mlajše generacije s koreninami ter bogati turistično in kulturno zanimivost Šaleške doline.